in bronasto priznan programa Mednarodno priznanje za mlade učencem in dijakom celjske šole. Prejemniki priznan MEPI prihajajo iz 3. osnovne šole Celje, gimnazije Celje Center, iz srednje šole za strojništvo, mehatroniko in medije ter srednje zdravstvene šole. Z nami so cenjeni gostje. Celjski škof, monsignor dr. Stanislav Libovšek, gospod Stanislav Rozman, pooblaščenec župana mestne občine Celje, izvršna direktorica nacionalnega urada MEPI, gospa Andreja Anžur-Čedič, in ravnateljice in ravnatelji celjskih osnovnih in srednjih šol. Prijazen pozdrav namenjam predvsem prejemnikom bronastih in srebrnih priznanj MEPI. Ponosni smo na vas. MEPI je svetovno priznan program osebnostnega razvoja, ki mlade spodbuja k kakovostnemu preživljanju prostega časa in jim pomaga odrasti odgovorne samozavestne ljudi, pripravljene na življenjske izzive. Posameznik z mentorjem oblikuje svoj program, prilagojen svojim sposobnostim in željam. Vključuje 4 področja: prostovoljstvo, veščine, rekreativni šport in pustolovsko odpravo. Program se izvaja v 3 stopnjah zahtevnosti. Na koncu posamezne stopnje so mladostniki nagrajeni z bronastim, srebrnim in zlatim priznanjem. Program se v Sloveniji izvaja od leta 1997, ustanovil pa ga je leta 1956 princ Filip, vojvoda edinburški in mož britanske kraljice Elizabete II. V sodelovanju z nemškim pedagogom Kurtom Hanom, priznanim zagovornikom iskustvenega učenja in z lordom Johnom Huntom, vodijo prve uspešne britanske odprave na Mount Everest. Do danes je v programu sodelovalo več kot 9 milijonov mladih iz več kot 140 držav. Ponosni smo, da smo tudi v Celju del velike MEPI družine. Želim vam lep večer. Kako
na podiju. Pa ne vem točno, kje sva. Lej, tam je mrzlica. To se pravi, moramo v to smer. Pa kako pa veš, da je tisto mrzlica in ne šmohor? Pa saj je vidiš antelo. Pa res, čist sem pozabil na to. Na mesto, da bi gledal okrog, sem guljil le v karto in kompas. Ja, s karto in kompasom se v naravi ne da prispreti. To je kar naprej ponavljala naša mepi mentorica. Ko pa sva že pri preživetju, meni že pošteno krulje v želodcu. Na kateri točki nas čaka posilo? Nič nas ne čaka, skuhati si ga bo treba. Zdaj boš lahko pokazal, kaj si se naučil na kuharskem krožku. Fantje, morate znati kuhati, se veš, da bi ljubezen skozi želodec. Pa presenečena boš, kako dober kuskus s korenčkom znam skuhati. Zmerpijem sem postal pravi kuharski mojster. Kaj pa je bila tvoja nepivščina? Fotografiranje. Zdaj sem že tako dobra, da so me v domu starejših občanov, kjer sem tudi mebi prostovoljka, prosili, da fotografiram božično novoletni ples. Je pa ta škatla kar težka. Še bolj bo moj nahrbnik. Joj, pa se že imam vse odrgno. No, ti ga že jaz nesu nekaj časa. Oh, ti se pa res kavalir. Tvoje tovarištvo bi bilo gotovo všeč tudi gospe Andreje Žmoš Černič, izvršni direktorici Nacionalnega urada Mitri. No, potem pa jo prijazno vabi vam odr, da nam pove kaj spodbudnega. Gospa Andreja Črčernič, beseda je vaša. No, tole je bilo pravo Mepijevsko povabilo na odr, kot je Mepijevski tudi današnji dan, z vremenskimi razmerami. Ampak v Mepiju je tako, da sprejmemo tisto, kar nam je dano in se s tistim spopadamo. Zato sva danes s kolegico tukaj. Topel pozdrav vsem danes v tej dvorani, predvsem mladim prejemnikom Mepi priznanj, njihovim mentorjem in ravnateljem, staršem in vsem tistim, ki s srcem delate z mladimi in za mlade. Veliko čast mi je, da sem danes tukaj na tej prvi tovrstni podelitvi, skupni podelitvi na tem območju, tako v imenu Nacionalnega urada Mepi, kot tudi mednarodne fundacije The Duke of Edinburgh International Award for Young People, ki ga predstavljamo v Sloveniji. Zakaj je danes poseben dan? Zato, ker je ta združena prireditev predvsem rezultat izjemno dobrega in tesnega povezovanja in sodelovanja med izvajalskimi inštitucijami in zato se zaslužni predvsem tisti, ki ta program izvajate in vodite na tem območju. Rada bi vam rekla, da ste prav s tem postavili popolnoma nove standarde v izvajanju programa MEPI in ustvarili tako lepo MEPI skupnost. Bravo celi! Več kot 50 prejemnikom priznanj srebrnega in bronastega leska, ki so danes stopili na ta odr. Ne samo zato, ker ste se v program vključili, v njem ustrajali, ampak tudi zato, ker vas je tako veliko, ne glede na to, da se program na tem območju izvaja šele tretje šolsko leto. Tako da tukaj je ponovno gre zasluga vsem tisti, ki program izvajajo in vam mladim, da ste ustrajali, ker je to tisto, za kar nam danes večkrat stvari ne uspejo. Ne zato, ker niso mogoče, ampak ker prehitro odnehamo. Verjamem, da vam bo Mepi ravno to dalo, da tisto, kar si zadamo, tudi izpeljemo. V tebi je več, kot si misliš, je rdeča nit filozofije Kurta Hana, voditelja in tistega, ki je postavil temelje v programa takšnega. Sama rada rečem, da to ni program, kjer se nekaj naučimo in če ne uporabljamo, pozabimo. Ampak je tisto, kar se vsi gre v nas, kar rečemo, da mlade opremi za samostojno in odgovorno življenje. Želim si in verjamem, da ste na tej poti nekaj teh izkušenj odnesli tudi vi. Po drugi strani se pa vprašamo, zakaj bi se danes nekdo vključil program, kakšni so učinki na mlade, na družbo.
Žal empiričnih podatkov za Slovenijo še nimam, si pa prizadevamo in je to ena naših prednostnih nalog, da jih bomo v kratkem dobili. Zato sem si za današnjo priložnost izposodila podatke naše vzornice Velike Britanije, kjer program letno obiskuje 300 tisoč mladih in zato govori tudi takšno kritično maso, kjer so taki kazalci možni in izmerljivi. Zato lahko rečem, da mladi vključeni v program razvijajo za 93% boljše sposobnosti timskega dela, v 88% komunicirajo bolje, so 80% bolj motivirani in se v 89% počutijo bolj zdrave in fizično pripravljene. In če to pretvorimo v kompetence, komunikativnost, samoiniciativnost, timsko delo, voditeljstvo, premagovanje, kaj niso to tiste kompetence, po katerih danes poprašujejo delodajalci. In tu si želim izposoditi besede našega predsednika sveta in uspešnega poslovneža gospoda Sandija Češka, ki pravi, da danes znanje ni več dovolj. Znanje je predpogoj, znanje je osnova. Med uspešnimi, bolj uspešnimi in manj uspešnimi nas ločijo prav te lastnosti. Kako se znajdemo v določeni situaciji, kako znamo premagovati ovire. In to nam daje nekaj. Naj zaključim z mislijo zlatnice iz Kanade, ki je rekla, da se vsaka mlada oseba želi živeti svoje sanje. Naloga vseh nas, ki smo v tej dvorani in tiste, ki mlade spremljamo, je, da omogočimo, da opremimo mlade za življenje tako, da postanejo gospodari svojega uspeha in lahko živite svoje sanje. Tako da vseh nas je več, kot si mislimo, srečno in bravo še enkrat Celje. Najlepša hvala za vaše besede. Prepričali ste me, da je najboljše, da samo nosim svoj nahrbtnik. Manj je prav. Joj, tatk, Gija, še dobro, da nimamo pri programu mene. No, pred kratkim si mi razlagala o neki uganki. Bilo bo bolj Točno, seveda. Ja, takole gre. Če si ne želiš priti na Triglav, tudi na Mont Everest zagotovo nikoli ne boš prišel. Kdo je to? Vem, kdo rad osvaja vrhove in bi bil gotovo Mepijevec, če bi v njegovi mladosti program Mepij v Sloveniji že izvajali. Rekreativni šport je namreč eno od štirih področij Mepija. Odgovor se namreč glasi. Gospod Bojan Šrot, župan mestne občine Celje. Ni bil Mepijevec, bil pa je vrhunski alpinist. Žal ima gospod župan danes neodložljive obveznosti in obžaluje, da ne more biti z nami. Njegove pozdrave pa nam prinaša gospod Stanislav Rozman, pooblaščenec župana mestne občine Celje. Gospod Stanislav Rozman, vabim vas, da nam spregovorite. Drage učenke, dragi učenci, dragi dijakinje in dijaki, cenjeni mentorice, mentori, gospe in gospodje, prvo pozdrav v imenu župana mestne občine Celje, posebej mojem imenu. Še posebej bi pozdravil tukaj navzočega celjskega škofa, monsinjora Stanislava Lipoška, posebej gospod Andreja Žolčenič, izvršno direktorico nacionalnega urada Mepi v Sloveniji. Dobrodošli v Narodnem domu, dobrodošli v veliki dvorani Narodnega doma, stavbi, ki je šteje 120 častitljivih let. Ta stavba je bila postavljena leta 1897. Celjski Slovenci so takrat postavili, zato, da bi krepili nacionalno zavest. Povem, da ni služila samo temu. Razvijala je tudi kvalitete posameznikov,
kajti v tej stavbi so imeli sedež različna društva. In prav vsa so se ukvarjala s človekom in so se ukvarjala z njegovo vrsto. In to ima ta stavba res resnično bogato zgodovino. Čeprav Lepi ni toliko stari, je za polovico mlajši, 60 let je minilo, kar je bil ustanovljen. In se je z Velike Britanije razširil po svetu. Če sem prav se zapomnil, mislim, da je okoli 140 držav, ki se ga danes ga uresničuje. Nastal je v času, ko so mladi imeli mogoče malo manj prostega časa. So ga morali tudi takrat z tega zapomniti. Mogoče so imeli, drugačne probleme. Kako sploh imeti prosti čas, kako ga pametno izkoristiti. Danes se stvari spreminjajo. Tehnološki napredek je izjemno bogat. Vsi smo postali od njega na tak drugačen način odvisni. Naše generacije, ki so zrasle ob televiziji, mobilnih telefonih, ob internetu, ob državnih omrežjih, mogoče težko razumejo to, kar se včasih tudi po internetu razširi. Za tiste, ki so bili rojeni v 50-ih, 60-ih, 70-ih. Spomnite, kako ste takrat preživljali svoj prosti čas. Prav zato je biti danes toliko bolj koristno, toliko bolj pomembno, kajti spodbuja tiste vrline, tiste, ki mogoče na tak in drugačen način počasi izginjajo. Različne veščine, ukvarjene z rekreativnim športom, avanturizem in pa predvsem prostovoljstvo. Jaz sem zelo vesel, da je celo Lepi našel plodno bojišče. Prva, če se prav spomnim, je bila srednja zdravstvena šola, ki ga je pripeljala v Celje. Ta tretja je osnovna, pa potem gimnazija Celje Center in tako dalje. Danes jih je vrsto celjskih šol vključenih v ta program. In jaz se iz tega mesta iskreno zahvaljujem, kajti naučite mlade, da bodo aktivni, da bodo ustvarili svoje življenje in da ustvarili tudi življenje skupnosti, v kateri živimo. In Lepi zagotovo je moje k temu. Lev Nikolajevič Tolstoj je nekoč dejal, da težnja vsakega posameznika je napredovanje v dobro. Vsi vi, ki boste danes dobili bronasto in srebrno priznanje, ste zagotovo s tem, ko ste si to priznanje zaslužili, napredovali v dobro. Iskreno vam čestitam. In želim veliko uspeha tudi na bodočih tako šolskih poti, kot kasneje na vaših poklicnih poti. Zapomnite se tisto, kar ste se zdaj naučili. Lep večer vsem skupaj. Hvala za te besede. Hvala, da verjamete v nas, Mepijevce. Gospoda župana lepo pozdravljamo in mu obljubljamo, da bomo vajno zaupanje upravičili. Thank you.
Nastopil je težko pričakovani trenutek. Predstavili bomo me pevce, ki bodo prejeli zaslužena priznanja. Najprej bomo, kot je navada na olimpijskih igrah, podelili bronasta priznanja me. Naj na oder pridejo vsi brončki, mi pa jim zaplaskamo. Ana Radmanović.
Ana Založnik Kelenberg. Na gimnaziji Celje Cinkar pa so bronasta priznanja osvojili Maja Abad. Lara Božak. Lara Gobec. Pia Bobec. Brigita Golouh. Patricija Gorgec. Lara Govedič. Nina Jazbec. Patricija Knez. Lucija Kokol. Rebeka Kovšer. Lina Krulec. Tina Levičar. Barbara Lipnik. Taja Napred. Špela Dunčič. Aleksandar Pevnik. Nika Pinter. Diana Ratej. Brina Repinšek. Tina Zinkovič. Lana Soklič. Kaja Šramel. Karmen Tacer. Monika Tajnik. Daša Vinšek. Sara Vrečko. Saša Aleksaja Zepan. In Ana Marija Zore. Sedaj pa vas prosim, da uredite vrste za skupinsko fotografijo. Fotografi, vi pa le izkoristite priložnost. Thank you.
Thank you.
Zdaj pa si zamislite fanfare. Na odr vabim srebrnike. Zaploskajmo jim. Ravnateljico srednje zdravstvene šole Celje in gospoda Gregorja Delejo, ravnatelja gimnazije Celje Center, da podelita srebrna MEPI priznanja. Tudi njima glasno zaploskajte. Takole, srebrniki srednje zdravstvene šole Celje so Anže Čmak. Dijaka, ki sta se popravičila, pa sta Maša Kočevšek in pa Sašo Razak. Na gimnaziji Celje Center pa danes srebrna MEPI priznanja prejmejo Klementina Krulec. Mojca Oprčkar. Upravičila se je naša nekdanja dijakinja, sedaj že študentka Nejka Pažon, pa si vsemo zasluženje. Naslednje priznanje gre v roke Špeli Ravnika. In še moški srebrnik, gospod Rožle Stajka. Poglejte, kako se svetijo srebrniki. Izkoristite priložnost za neponovljivo spominsko fotografijo. Pravili pa so tudi sladke in slane pribliske, na katere vas po končani prireditvi vabimo v stransko dvorano. Sedaj pa obljubljeni animirani film. Nekoč pred davnimi, davnimi meseci se je šest deklet zbralo skupaj, da bi dosegle en cilj. In ta cilj je biti najbolj super dobro, se smečemo na kreti glasbo na srečno veselo, skupina v MEPI-ju. Vse nekaj odtam. Dej hvala ti tukaj. Thank you.
Med lanskim apostolovskim medijskim odpravama je skupina medijev ustvarila tudi medijsko himno z govornim naslovom Medij, ti si ob meni, ki jo boste nocoj prvi slišali v izvedbi vseh nagrajenih medijcev. Thank you.
prejemnikom priznanj pridružili njihovi mentori, pa vas pozivam, dragi fotografi, da naredite še eno skupinsko fotografijo. Okay, preden končamo, tu je še vsi morali.